Ključ vaše sobe. Prijetno bivanje. Šš, sam rekao da si lahko tu, samo ti se boš lepo obnašal. Gospod, kostnikovi so tu. Prijavili se bodo. Da, čudovito. Pričakova... O ne, prostor! Da, pust potrebujem. Naslednje leto se pripravite na pošastne počitnice. Ladja! Presenečenje! Ha, ne, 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 ne. Mači! Glejte, ptička! Poglej, kaj vse lahko počnemo! Olimpijski bazen imamo! Bam jaz. Pa samo posrednji bife? Pa krasen spa! Da, čudovito to je. Hotel na vodi! Sprostitev s kamerami. To je to! V redu, oče, hvala! Hotel Transilvania 3. Vsi na morje. On je žele pobruhnil.